Kaj reči po taki tekmi, v bistvu smo vse, kar smo naredili, smo jim podarili mi. Ne. Praktično z ene ne šanse v zadnji minuti, čista žoga naša, damo jo v korner in oni iz tega nam dajo gol, mi smo se pol, drugim počasem morali odpreti, šli na vse nič, iskali gol celo. Cel polčas trener je podaril, da nasilno ne bomo nikako dosegli gola in oni so se potegnili v brambo in na koncu jim je uspelo izvleči vse tri točke. V bistvu, ne vem, še sam ne vem, verjetno niti oni ne vejo kako, ali na koncu so nas dobili ravno na ta fight, katerega je podaril trener. Tri dni, da samo tako lahko zgubimo tekmo in ne vem, tudi sodnik nam ni šel na roko, ker je puščal preveč grobo igro in na koncu so tri pike ostale v kraju.